Lepo pozdravljeni in dobrodošli že v kar tretji epizodi Music Max z gosti. V izjemno čast mi je, da lahko danes gostim enega izmed najbolj odmevnih imen v Sloveniji. Vidimo ga lahko namreč vsak petek v oddaji v petek zvečer. Gre za izjemnega kitarista, multiinstrumentalista, glasbenika z veliko začetnico, producenta. Z mano je eden in edini Majko Rešar. Zdravo, haj. Lepo pozdravljen. Tako lepo si nas pozdravil tudi v angleščini. Ja, mogel sem, ker še to najbolj znam. Bomo danes ugotovili, zakaj je temu tako. Majko Rešar, v izjemno čast nam je, da te lahko gostimo. V petek zvečer, Igor in Zlati zvoki, še marsikje smo te slišali, danes bomo zvedali, me pa zanima, tako kot za vse glasbenike, začnemo, bom rekel, tam čist na začetku, se pravi, kakšni so bili tvoji začetki? Moji začetki so bili tako, da, no, rodil sem se v Kanadi. Like, tako, that's no. Why hi. Ja, tako. Tam blizu Njegarske slapove, tam lepi, tam smo lepo vinograd imeli, pa tak, uno, na pol Slovenian life, pač, smo živeli, ko smo bili tam. No in ko sem bil 5 let star, ate je tudi malo kitaro igral, no on mi je kitaro kupil. Ni pa nič, da bi mogel igrati ali pa sam. In pol tam, ko sem bil 7 let star, sem pa začel nekaj malo sam, pol me je ate malo pokazal, pol pa videl, da sem imel nek interes. In ni pa nikoli silo, da bi mogel igrati. Je pa imel željo, ker ata pa kitarist nekdanje, ko je pre Lojze Doslake igral Niko Zlobko, ona dva sta baše Šolca. Ki Niko je tudi iz Čateža, tako mi, tam Čatež ob Savi, tistega konca in no, pa se pa tako začelo. Po pa šola, tam glasbena, sicer se tam privat, se hodi, ni glasbenih šol tako pri nas, pa še akademija. Pol pa sem že počasi sem pršel. Super. Se pravi, ta notranja iskra, ljubezen do glasbe se je razvila v tebi samem. Se pravi, ni bilo dobenega forsiranja strani staršev ali kaj tega. Videl pa si pač očeta, se pravi, da je že takrat igral. Ne? Ja, je pa res, da ko sem bil mali, jaz sem se skusil na kauči zibo pa pel. To sem nekak, to mogoče... Kaj je bilo, bom rekel, neka prva skladba, je mogla mogoče kakaj taka pesem prva, ki si jo slišal, si rekel, zdaj bi pa jaz rad kitaro začel igrati, da si kaj takega videl, slišal. To zdaj ne vem, vem, da mi je ata tist rock'n'roll, pa je bila eno daje Batman, ko je tista, to vem, da mi je pokazal, to mi je bilo ful fajn in to vem, da sem igral. In A-dur na kitari se pa sam pogrunta, to se spomnim, ko sem pokazal, le, atilej, A-dur, ne, pa nisem vedel, da je to A-dur, ampak, ja. Se pravi, rekel si, da si začel že potem zelo zgodaj v bistvu z glasbeno šolo, ki je pač v Ameriki, za tiste, ki pač ne vejo, ne, je vse privat, ni tako kot v Sloveniji, ko imamo vse te opcije šolanja, no, pri 7 letih? Tako. Pri 7 letih, se pravi, potem si tam končal neke vrste nižjo glasbeno šolo, klasična kitara je bila tam? Ja, v bistvu jaz sem začel z akustično kitaro. Doma je bila pri hiši akustična? Ne, a tam je kupo pa. Aha. Sem imam tam. Prva gitara. In ja, v bistvu, jaz sem za kusičo gitaro začel, pač to je, še zdaj imam ta šolo, ko je z trzalico varianta, pač, pa tudi razložil te teorijo zraven, pa vse to. In nekako je potem bilo tak, da ta učitelj, ko je mene učil, on je istočasno jazz in klasiko študiral na akademiji. Pa nekako, ja, mogoče bi bilo fajn, da bi malo klasiko začel. In tam pri 10 leti sem pa še klasičo kitaro začel igrati. Po sem pa teh izpitov delal, kot Royal Conservatory of Music. Ti lahko privat teh izpitov delaš. Naprimer, ta profesorca, ko je mene učila na akademiji, je v bistvu prek tega dobila službo na akademiji, ki je vse te izpite delala. Ni pa smela glasbo učiti na gimnaziji, naprimer, ne? Ampak kitaro je pa lahko učila. No, jaz sem pač nekaj te izpito delal, poleg, da sem imel nek papir, no, potem sem pa šel na edicijo na akademiji,
na treh šoli smo se lahko prijavili. Koliko si bil takrat star? Ko sem šel na akademiji, sem bil, po mojem, 19. Ki tam je gimnazijo obvezno, pa šele greš za poklic naprej, ne? Ni srednji šol pa to pri nas. Se pravi, high school, ne? High school. High school, v bistvu. Potem si se pravi dalje na akademiji nadaljeval, bom rekel, učenje kitare. Kak je to zgledo, če bi lahko malo opisal? Ker zdaj zvedli smo že, ne, v Ameriki je privat vse skupaj, pa s temi izpiti, ki jih opravljaš, v bistvu dobiš ti neko licenco, če sem prav razumel, se pravi. Ja, imaš nekaj potrdila. Jaz, na primer, ko sem osnovno šolo končal, sem bil, ne vem, 14 let star. Pa tam, ko sem se s kitaro učil, tam je bila glasbena trgovina, tako Music Max, pa poleg šola, ne. In ko sem, ko sem začel gimnazijo hoditi, sem tudi začel tam učiti. Pa sem učil jaz, pre 16 leti sem jaz kitaro učil, trikrat, štirikrat na teden. Kot en part-time job barenta, ne. Fantastično. Se pravi, so te zelo hitro, tudi bom rekel, tam v tistem okolju v Kanadi, prepoznali. Ja, mislim, to je zdaj tak, St. Catharines je to tako, ne vem, kako bi rekel. No, večje je kot Maribor, naprimer. Aha, recimo, okej. Okay. Ja. Dobro, se pravi, potem si tudi tam doštudiral glasbo, ne? Potem pa je prišel na počo nek trenutek, ko si se odločil, da boš prišel v Slovenijo. Oziroma, če se še malo nazaj vrnemo, tam si, bom rekel, samo kitaro. Si tam klasično kitaro si doštudiral. Si tudi tam bil potem dejavn v Ameriki še, v, bom rekel, v kakih bandih. Ja, v bistvu mi smo Oberkrajne narodne band smo imeli tam. Jaz sem živel 16. leta, pre 16. leti sem že lahko izpit imel, pa sem se lahko sam vozil in pre 16. leti sem pa začel v enim bandu špilati. Narodne muzika, mi smo te poroke pa veselice, tako pri nas. To je bila, če prav razumem, ste slovensko glasbo igrali v Ameriki. Za Slovenci, za slovenske klube, pa ja, za nemške malo pa. In ja, in potem smo imeli en drug band, ko smo narodo špirali, pa smo imeli tudi tako zasedbo, da smo zabavno. Like, smo imeli bobner, ko je bobner pa basist, ko sta bila sam zraven, ko smo zabavno igrali. Na istim špilu. One so bile fraj, mi smo Oberkrajne špirali, potem smo pa, ne, ki un basist, ko je igral, on je bolj narodno muziko sam igral, pa je pa tamborin zel. Pa vsi ste bili Slovenci praktično tam, ja, v tistem bandu. Ja, vsi, razen tist en basist, on ni bil. Aha. Poljak, no. Okej, okej. Okay. Je pa imel rad. Ampak on je sam zabavno igral. Aha, samo zabavno. Ja, mi smo imeli to ločeno. In bom rekel, se da s tem v Kanadi, v Ameriki, se da živeti? Ja, za Slovence igrati tam, ne. Pa... Aha, ne. Ne, okej. Okay. Niti slučajno ne. Mislim, zdaj, z glasbo tam je skor... Da živiš od tega, to je loto. Jaz bi rekel, Slovenija je dost lažje. Tako je si lahko na radiju, tako je si lahko na televiziji. Mislim, te kar enostavno večja imamo. Masa ljudi, bi rekel. Ja, pa tu imamo toliko teh lokalnih televizijske postaje, pa tudi radijske postaje. To je fejst lokalno vse. Pa Slovenija je tako majhna, pa se vsi med sabo poznamo in to je zelo hitro. Ne? Naveže stik. Dejansko je lahko tak, da ne vem, mi bo lahko postavimo en komad, pa vredno lahko na različno postavi, bom nekom poslal, pa bo je sukaj. Tam pa ni možno to, če ni založba odzad. Plus to, da če gledamo celi južni del Ontario, te različne postaje, jih ni tulek. Mogoče 5-6 glavnih, pa je to to. Imaš QNO7, ko je hard rock varianta, CFNY, alternativni rock, country imaš en, ko je glavni. In ni to tukaj tega, ne. In je zelo težko tam. En, ko je živel od glasbe, pa je polka igral, je bil Valter Ostanek, ko je tam, ko je kanadski polka kralj. Tri gremije, blablabla, pa tak. In on je živel tega, ampak zelo neko srednjo klas življenje, on zdaj ni nek bogat. Razumem, ja. Sam je vozil zvočine, pa doskrat sam postavil, pa tri gremijemo, pa 16-krat namaniran. Ja, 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 se pravi, rekel, da je kar, mogoče ravno zaradi tega, ker je Amerika tak velika, mogoče nasičena, pa vse skupaj, da je mogoče težko prodreti kot na sceno, kot tak. Ja, mislim, jaz vem, greš neki lokalni bend poslušati in
to odlično špilajo, uh-huh. pa so vikendaši. Razumem. Službo ne. Pa malj špilajo, ampak to... Se pravi, potem po tvojem končanem študiju klasične kitare, si ti potem prišel v Slovenijo. Bi lahko malo, bom rekel, opisal, kak je sploh prišlo do tega, koliko si bil takrat star, zakaj, kako in kaj. Ja, jaz, ko sem bil prvi letnik na akademiji, sem se odločil, da prijem sem. Uh-huh. Probat. Ne? Korenina imam, vso žlahto. Govoriti si tako že znal, verjetno, ne? Ja. Starša sta oba Slovenca? Tako, uh-huh. oba dva iz Čateža, ja. Dobeno se reče vas tam, da ne bo nekaj zamere, če bo dotir. Ja, pa nisi rekel, da se z dobenega doma. No, glavnem. Ja. Kaj sem malo zdaj reči? Tvoj v bistvu ja. Prehod v Slovenijo. Tako, jaz pač sem rekel, grem probati, no, to sem hotel reči. Velik bendo so tudi hodili tja špilat, Štajski 7, Alfi Nipič, Big Ben, ta Džani Verijevec, ko je bil pa... Pa jaz, čim je nekdo iz Slovenije prišel, sem bil tam zraven, ne. In potem je nekako, tako, pa z njimi malo jam session, pa to, pa jaz rekel, ja, pa ti znaš to oberkrajno špilo, pa poješ, pa angliško znaš, pa bi se dal, ti bi lahko v Sloveniji živel. Po sem pa razmišljal, zdaj, dejansko, mogoče takrat, 25 let nazaj, je bilo dost, kako bi rekel, dost manj dobrih glasbenikov, zdaj jih je več. Uh-huh. Pač zred ta medije pa YouTube pa vse to in zdaj glasba je bolj dostopna glasba, ja, bistvu, in, zdaj, in takrat ko se eni praša zakaj si šel v Sloveniji živeti se neko verjetno, ker sem boljši glasbenik v Sloveniji ko v Kanadi če me razumeš ne? Razumem, mislim, ja. Tam je ja, zdaj, ja, ja. Nekdo, ko je tu vrhunski, mogoče je milijon tam uh-huh. taki plus to, da ne bi zdaj glih rekel, ta zvrst glasbe itak ni tam narodno zabavno, ne. Zdaj uh-huh. pa nek pop, pa to je pa drug svet je to. Razumem, ja. Zdaj, prej si omenil, da ste džemali, ne, z zelo velikimi imeni iz narodno zabavne glasbe slovenske, bi lahko za tiste, ki mogoče ne vejo, opisal malo, kako izgleda jam session narodno zabavne glasbe. Mislim, jam session je itak skus, je to pri nas, ker vsi znamo vse te iste avsenikove, mm-hmm. pa pa kar špilaš. Ne vem, Alf je bil tam z bendom. Mm-hmm. Plus to, da je še bolj, ko sem jaz bil mali, ko so, ne vem, kjer je ansambl Slavček, to je en gospod Plut iz Metlike, tam dol nek frajtonecom. Jaz se ne spomnim tega, sem jaz nastavljen bil, jaz bi z njimi šel špilat, pa ate je šel zmeriti, sem bil 10 let star. No, in jaz sem tega gospoda spoznal, ko sem v Sloveniji prišel živeti, je rekel, ja, da znam, en fant je igral. Počala imel, pa skravžena lasen, sem rekel, ja, to sem sam, lahko jaz bil, in mi je prinesel sliko, ko sem z njimi špilal. Mm-hmm. Ne, fantastično, lep spobin torej, ja, ne, v bistvu, z istega časa. Majk, tebe na slovenski glasbeni sceni najbolj poznamo v narodno zabavnih vodah, ne? Ampak dejstvo je, da si ti multiinstrumentalist in tudi obvladaš zelo veliko različnih stilov na kitaro, ne? Kar marsikdo v Sloveniji sploh ne ve. In bomo danes tudi nekaj teh v bistvu predstavili, ne? Si nam tudi nekaj zaigral, smo že naprej posneli, pa si bomo mogoče kar ogledali nekaj čisto nenarodno zabavnega ta hip. Smo lahko slišali, da v bistvu si tudi roker po duši, lahko rečemo. Ja, jaz sem pač bil rekel fan starega Van Halen, ne? Uh-huh. Pa en kanadski band Rush. Mm, super. Ja, se pač ne igrajo več, ampak
In ja, pač s tem tudi... Si nekako odraščal, verjetno. Ja, je pa tudi res, da v Kanadi smo tak, oni imajo medijsko naredil, da veliko kanadska glasba se vrti, uh-huh. pač po zakone samo ne. In mi smo veliko kanadska glasba tudi poslušali. So bi Tragically Hip, 5440, pa ogromno tega. In ja, in smo tudi tam tist band, ko smo mednarodni, smo tudi zabavno igrali, tako sem prej rekel. In, Če bi mogel izmed vseh glasbenih zvrsti zbrati tvojo najljubšo? Uf, ne vem, če lahko to povem, ki ne vem. Ja, mislim, jaz sem tak, en dan imam rad to, en dan bom to, ali pa bom ne neko obdobje, ko bom sam eno stvar bolj poslušal. Tako da, ne vem, ne morem reči. Se pravi, bom rekel, odvisno od počutja, ampak rad imaš glasbo na splošno, ne? Tako. Super. Pa si dajmo mogoče kar pogledati, ne? Na te točke naj povem še, da imamo danes to čast celo, da smo pri Majku v njegovem studiju, zelo lepo nas je sprejel, ne? Tudi s kavico in z malo bolj ojštrimi zadevami. Imamo to možnost, da lahko zelo dobro posnamemo več različnih klipov in smo te tudi posneli zgolj zato, da lahko pokažemo, kaj se Majk zmore v bistvu na kitaro. Pa si dajmo pogledati kar drugi posnetek. Spet smo lahko slišali nekaj čist malo drugačnega, bom rekel, je to v bistvu dober trenutek, da se v bistvu malo pogovorimo tudi o tem, da pa ti ne igraš zgolj in samo narodno zabavne glasbe, sploh te vidimo v petek zvečer, vodaj v petek zvečer, igraš vse, praktično vse, vse stile oziroma se celotne slovenske popularne glasbe dotikate tam, ampak tudi verjetno tudi izven tega, kakšne druge projekte imaš, igraš kaj drugega, verjetno, tako. Ne? Ja, naprimer, glih ta Maple Leaf Rag, to pač igram tudi, ko imamo en Dixieland band, The Golden Dixie Boys. Tako imamo 5-10 na leto. Imamo kak špil, pa smo vsi iz različnih bandov, tako da tudi je težko uskladiti pač terminsko, ampak se dobimo, pa ta tradicionalno Dixieland muske igramo, pa malo moderno, pa nekaj Avsenikove imamo predelani, pa tak, da je malo zanimivo. No, ravno še pač tako malo tudi igram. Super. Se pravi, ti si tudi zraven tega vsega session glasbenik, ne? Se pravi, ljudje te lahko pokliče, pa in kaj zaigraš na... Ja, za snemati pa to, če dokaj rabi, ja. Se pravi, zelo veliko tudi sodeluješ z drugimi glasbeniki, ne? Z največjimi slovenskimi imeni si že praktično sodeloval. Pa me zanima, če bi malo lahko opisal za naše gledalce, poslušalce, kak je v bistvu v glasbi sodelovati z drugimi glasbeniki, kaki so procesi, mogoče, kaj ti je všeč pri tem, kaj ti mogoče malo manj všeč? Ja, meni je sam fajn, da sem imamo fajn, ko se dela, ki jaz probam, snemanje mora biti ne termin, ampak dogodek. Uh-huh. No, lahko povem, da je en Joey Miskulin, ko je en iz Amerike, on ima slovenske korenine, in on je imel, pač on je 73 let zdaj star, je imel željo, da bi enkrat, on je harmonikar, ko je zraven Jankoviča igral, ko je ameriški polka kralj. Uh-huh. No in on ima željo, da bi njegovih komadov, to, ko je pač on napisal v narodni, v slovenske Oberkneiner varianta nadil. Sem to zdaj človek, ko je z YouTube snemal. Z Garth Brooksa vse harmonike snema, z Dolly Partonom, z Johnny Cashom delal on, ne vem, 3-4 gremijema. In on je mene kontaktiral in pol čez 2 leti pa prišel sem, pa smo lepo od ponedeljka do petka snemali plato. On je meni poslal pač ta ameriški stil komade, ko so bili, jaz sem predelal pa naredil za Turbento klarinet. Studijski zasedba Damir Tkavc od alpskega kvinteta Brat njegov Zmago, ko Tkavcko skupaj igramo, Alan Oitzinger, ko je s tvojim kolega brat, z Bajričem. Ja.
pa jaz, Damir je sicer Turbento in harmonko igral, ta Joey Miskolin je tefile delal, Oto Pesnar vokal, Vera Šolinc vokal, pa tekste napisala, pa Maja Šturm, ko pač pre Alpski tudi poje. In to smo bili tak, in to smo lepo, to hočem reči, to je bil dogodek, ne, termin za snemat. Aha, grem zdaj, ona je bila, kot da bi šel na dopust nekam. Tak. In to se mi zdi, da čim bolj, če se snema, je fajn, pa gremo nekaj spit, pa lahko imamo pauzo, pa ki to je stvar, ko ostane, ko posnameš. Ne, in ki zdaj, saj, če je sam to, pa nekaj nervoza, pa daj, gremo posneti, moram iti, ne vem, če je to point, ki je že itak studijski posnete, ki je itak malo bolj starinila, kot pa nek live, če greš poslušati. Tako da probaš dobiti ta feeling, da se imaš fajn, ko snemaš. No. Ja, se mi zdi, da se tudi potem to v glasbi sliši, če se imaš fajn, ne, kot pa če nas silo delaš, verjetno pride do tega, ne, da... Je že bilo tak, da se prevečkrat fajn je, se je slišalo pol. Ne, razumem, dober, ja. Razumem. Ti si v bistvu, koliko si bil star, ko si prišel v Slovenijo? 25. 25 let, se pravi, toliko kot jih imam jaz za zdaj praktično. Se je tako zgodilo v bistvu, da si začel sodelovati z glasbeniki v Sloveniji, da smo ogromno enih, spet velikih imen slišali, ne? Je bilo to tako, ono, Mike pride v Slovenijo, so te že poznali, ali si... Ja, mislim, dosti teh glasbenikov sem spoznal, ko sem bil v Kanadi. No, in bi rekel, moje začetke, ko sem začel tak nastopati, sem z Ireno Vrčkovnega nastopal. Akustiko pa ona pela, pa ona je tudi bila v Kanadi takrat, to so bila ansambl Vesna, ona sicer ni več tam pela, pa Ivan Hudnik je bil, pa to, pa smo tam se tudi spoznali, pa tudi spet sem z njimi tak malo igral, pa to. In tak se je nekog začelo, pa smo pri enim bendu slovenskih pet, sem igral, ko smo bolj te motoranske, pa to igrali. No in ta Damir Tekauc, ko je iz Bistrice, ko pri Alpski kvintet igra, ravno tam igral takrat in pa smo nekog ful začeli se družiti pa to. Tak da, jaz sem na začetku pre stare mame bil, ampak potem sem pa v Ljubljani bil, ki sem mogel tudi nekaj tudi delati, sem angleščino naučil, ampak vikende ali sem šel na Dolenjsko ali pa sem prišel sem gor, da smo igrali. Pa. Odlično. Ja. Omenil si, da si učil angleščino v Ljubljani, kitare pa ne? Ja, na, mislim, na začetku sem nekaj mogel delati, ne? Ja, razumem, ja. In, no, in pol, ko sem se začel z Damirom družiti, sem velikrat bil v Bistrici, pol sem pa, tako je bil vodja glasbena šola v Slovenski Bistrici, smo tudi začeli se družiti, pa to, sem pač akademijo delal gore in pol sem pa pač službo dobil, pa sem učil tu v Slovenski Bistrici, pa mi smo šli bili pod Maribor, pa sem še na taboru bil. Tako da sem 15 let učil na glasbeni šoli. To je bilo, ja. Se bom rekel, zgodilo tam v čist v štartu, ko si prišel v Slovenijo. 96. leta sem prišel, 99. leta sem pa začel učiti. Fantastično. Si imel pol hitro ful veliko učencov, ali... Pač glasbena šola, kot ja. Glasbena. 20 jih imamo lak, pa... Razumem, razumem. Kitaristo tak je stalno dovolj. Če bi primerjal, bom rekel zdaj, kot učenje kitare, pa potem nastopanje, snemanje, bom rekel, to drugo sfero v glasbenem svetu, kje se bolj najdeš? Najraj igram, pa najraj snemam. Rad učim, če otrok rad hodi. Razumem, ja. Ne, tak bom rekel. Če doskrat mogoče so imajo bolj starši želje. Ne, zato pa sem vesel, da ate mi ni. Ate imel želja. Ni pa, če ne bi kitaro nikoli primil, pa bi bilo tudi vredo. Nije izrazil, se pravi, potiho, ne, bil sam srečen. In kako bi rekel, ja, bolj je to. Super je učiti, če otroci dela pa radi igrajo. Je pa res, da kitar je glih en taki inštrument, po mojem harmonko tudi. Jaz bi rad harmonko igral, ali pa kitaro, pa greš na glasbo, zdaj pa tam pač je nek program.
čeprav je zdaj bolj široko vse začelo biti, ki pač so taki časi zdaj. Ne, in zdaj mogoče so, tu pa tam so lahko razočarani, ko sam klasiko se igra. Ne. Ampak jaz sem stalno bil tek, se mi zdi, da je to super, da se klasično kitaro igra, pa jaz sem bolj tak, če boš to vse delal, imamo še čas za kaj drugega, sam to tudi mora biti, ki so izpiti pa vse to in mora biti en taki kompromis, pa je lahko vse vredo pa. Razumem, ja. Se pravi, če bi nekak probala mogoče povzeti, ne? Ti si vseeno šolan glasbenik, ne? Tudi dokončal akademijo, se pravi, tebi je glasbena teorija popolnoma jasna, bi pa, imamo pa potem na drugi strani tudi mogoče koga, ki ni toliko mogoče v glasbeni teoriji, pa tudi znajo potem zaigrati razno razne stvari, ne? Kako je tvoje mnenje glede tega, no, se pravi? To je stvar, ko mogoče glih manjka, ne? Naprimer, brat moj, dam slučaj, jaz sem pač, no, jaz vem, ko sem začel prvi komad, ko sem jaz hotel igrati za Bowni Stairway to Heaven, tisto vod. In učitelj je rekel, pa sam probaj. In jaz sem to na kaseto imel, tam ni bilo YouTube, kaseto pa nazaj privit, pa jaz sem tisto vod, pa vem, da sem sam en ton narobe igral, ampak jaz sem cel teden sam to. In to, da biš prakso s tem, pa da čuješ harme, pa to, pa ne bom rekel, da sem jaz džezer, jaz moram malo si pogledati stvari, ko imamo ta big band tu v Slovenski Bistrici. Sem tudi v big bandu igral na akademiji, ampak nisem pa toliko v tem, da bi, ne, malo si moraš pogledati, večinoma stvari je kar ok. In se mi zdi, da to je ena stvar, ko mogoče manjka ta, ne, če ni notri, pa ne znajo nič igrati pol, pa lahko vrhunsko igrajo pač to, kaj igrajo. Brat moj, naprimer, on je bil taki, on je tisto klasiko, pa kar solidno špilo, pa vse to, pa se pa jaz za klavir sedel, ko sem bil v Kanadi, pač pa ne, da sem jaz da obvlada, ampak, aha, to je ta harma, pa to je rekel, pa kako ti to, in on je kupo. How to improvise, on je prav knjigo kupa, pa se je sam malo nekaj naučil, zdaj pa že, rekel, zdaj pa že čujem harme pa to. In pač se je loto tega, ne. In mogoče to, po mojem, je zdaj malo več tega, ne, pri nas tudi, mislim, zdaj je ogromno tega, ki je ogromno odličnih glasbenikov. Zdaj imaš vse gor. Reš imaš vse gor, mislim, če nekaj ne veš, pa greš nekaj pogled, a ja, to je to, pa ko prej ni bilo tega. In zdaj pač, če ti delaš ta program, se ni študent kriv, da ne zna, ki pač ni. Dostkrat so taki, ko si sami pol to znajdejo, pa se ne delajo. Jaz sem prav imel na ure, sem klasiko delal, nek zabavni komad pa uno, no zdaj pa jaz bom malo blues špilo, ti pa improviziraj, pa smo to varila, pa sem jaz improv mogel delati, mislim. Se pravi, sem dobrega učitla. Ja, on je bil super. Še zdaj smo kolega. Dopušča, bom rekel, to svobodo, je tudi verjetno videl, kaj te zanima, pa te je malo bolj vodil v to, bom rekel. Plus to, da pol je bilo tak, da on je v nekem rock bandu špilal, pa to, jaz sem pa tam narodno špilal, pa smo malo večje gaže imeli, rekel, daj mi zrihte en taki band. Pa smo zrihtal, sem se neko, jaz sem ti pa pridi, pa ti jaz pokazal zdaj, koliko sem narodno špilal, on si pa misli, kaj, sad to tak nič ni. Pa ko sem mu pa pokazal, je rekel, jaz se tako počutim, kot da prvič kitaro igram. Ja. Ne? In pol je on to, pa je kanačan. Pol pa je rekel, should I play more alpski style or ausenik, ne? Mislim, pol je pa že bil tak, on se poglobil, pa kar solidno, pol to musko špilo, pa ni s tem gor rasta, ne? Ampak ga je zanimalo to, pa še zdaj. Pa še slovenščini poje, pa nima pojma, kaj poje. Fantastično. Ja. Se pravi, če bi nekak povzela vse to skupaj, definitivno je dobro, da učitelj vedno spodbuja učenca, če on kaže željo po igranju inštrumenta, da naredi ta mogoče kaj izven šolskega sistema, bomo rekli. Da se razvije tudi malo improvizacije, poslušanja predvsem. Ja, ker naprimer, če saksofon je saksofon, ne, zdaj mogoče stilno je pa isti inštrument.
zdaj pa klasično kitaro, imamo to, uno je pa trzalico, pa drugi inštrument je to. Drugi inštrument skoraj da. Ne? In, in ravno to je, kitara ni sam kitara, saksofon pa je, iste tone, isto vse igraš, mogoče sem stilno, to pa moraš drugače. Pa še vsaka kitara ima svoj karakter, recimo, ne, malo te odpelje, mogoče v druge vode. Ja, tako da, kako bi rekel, ja, mislim, vse se da, sem, tako sem rekel, zdaj, če otrok ma pokaže voljo, pa da dela, pa da ne dimo ta kompromis, pa lahko je čas za vse, ki tako sem jaz imel, pa sem imel srečo, mogoče, da sem ta zga čitla imel. Bi rekel, da ti je dosti lažje verjetno zaradi tega dan danes, ne? Kot, ja. Če bi mogoče sam note znal brati v instantu in bi to bilo to, ne? Te tudi to, bom rekel, v Sloveniji, pa tudi že v Ameriki ti dalo to možnost, da si se lahko povezal z drugimi glasbeniki, da je to hitro steklo, ne? Da ste takoj vsi govorili univerzalni jezik, ne? Glasbeni jezik. Ja. Tako je, ja. Tak, da, super, no. Umenil si še vmes tudi saksofon, pa že prej klarinet v bistvu, ne, in zdaj mislim, da je primerna točka, da tudi to malo slišimo, ne, ko smo menili, da si multiinstrumentalist. Zraven kitare, klarineta, kaj vse še igraš, razen tega, da na kitaru igraš vse glasbene stile? No, ne vem, kak bi rekel. Mislim, ostale je bolj za hec igraš, malo bobne ali pa tiskahon, pa no, sicer bas kitaro malo. Kadar potrebuješ, mogoče tudi studijsko, ne, produkcijsko, ja, če nimaš pri roki kakega prijatelja, da ti prileti, koja je ideja. Vsem, kaj je za posnet, če jaz sem tudi bolj tak, če treba nekaj posnet, pa misliš, mogoče bi bilo boljše, da nekaj drug kaj posname. Pa daš človeku, ko mogoče bolj obvlada nekaj ja, zvrst ja. Glasbe, pa to, ali pa en ima boljši sound, ali pa, ne, in ne pa se, bom jaz kar vse tam posnel, pa pač to, ko vem, da lahko igram, pa mislim, da bo v redu, bom posnel, drugače pa imam raj, da nekaj drug kaj posname. Se pravi, bi rekel v bistvu, to, ko delaš z drugimi ljudmi, ko recimo nekdo, tako si rekel, ima svoj zvok, ki ga, ali pa ga iščeš mogoče ravno za tisti komad ali pa karkoli, to ravno naredi glasbo pisano, obarvano. No? Ok, dajmo si pogledati, sedaj posnetek, klarinet in kitara. Evo. Zelo lepo, zdaj smo že bili mogoče malo celo bolj v, kako bi temu rekel, bolj v narodnih vodah. V posnetku je bilo tudi mogoče videti akustično kitaro, ki je tvoja nova pridobitev, ne? Vidimo jo lahko vodaj v petek zvečer, namreč zelo veliko krat te zdaj že z njo pokažejo, gre pa v bistvu za eno zelo lepo sodelovanje, ne? Tudi pol še boš malo pokazal še v bistvu, kako igraš na to kitaro, pa tudi poješ zelo dobro, tako da tudi to bo mogoče videti. Gre pa za v bistvu eno zelo lepo sodelovanje z Furhom, v bistvu, ne, kitarami, ki so izdelane na Češkem. Kako je sploh prišlo do tega sodelovanja, če bi lahko povedal? Ja, no, lahko povem, da Bogdan, tu pa tam pride k meni, malo na ure, pa to, pač tudi kitaro igra, pa malo zabavno delo, malo narodno. In potem pa prišel na idejo, če bi igral na Furho kitar, jaz pač kitaro poznam. In sem rekel, lej, jaz sem za akcijo. No, in takoj, ko sem primal to, kaj imam, sem se zaljubil v njo in to je to. Naj povem, da smo kot ekipa Music Max zelo veseli in ponosni, da v bistvu igraš Furho kitare. Tudi v kratkem se bo zgodilo, da se boš ti skupaj z Janjem Hacetom pojavil na Furh spletni strani, tam bo tvoja slika in tudi nekak krajši zapis, kratka biografija o tebi in smo
praktično zelo ponosni, da se Slovenci v bistvu uvrščajo na spletne strani kot endorserji za eno izmed, bom rekel, trenutno top firm, kar se tiče akustičnih kitar. No. Upam, da si s svojo kitaro zelo zadovoljen. No. Zelo. Zveni zelo prijetno, verjetno zato, ker je izpod tvojih prstov. Pa si dajmo kar pogledat še nekaj, en kratki posnetek, ki si ga tudi naredil na to kitaro. Zelo prijetno, malo bolj v džezovski noti tokrat, ne? Tudi poješ, ne? Drži? Ja, tudi. kje, bom rekel, te mogoče slišati, tudi v kakem bendu, kot sodeluješ, zagotovo si podpora vokalno? Ja, tam pri Igor in Zlati zvoki, tam moram ogromno pet. Sicer imamo zdaj pevca novega, ne? David. Da smo malo pri narodni muziki, pač enega frontmana imamo zdaj, ne. Ampak še vedno moram tam zelo velik pet, pa pri zabavnih, pa to. Se pravi, pred njim si ti bil glavni vokal, če prav razumel? Prav, čist na začetku sem bil pevc. Aha. Še en druge kitare igral. Fantastično. Ja. Pa smo pa nekako skomarirali, pa smo pa kitaro, pa pev, pa smo nekako, no zdaj pa imamo še pevca zraven, tak da. Taj se lahko posvetiš. Kitaro. Ja, je malo lažje, ja, ker, ne vem, pri narodni muziki kitaro igra, to je tak, če bobnar mora pet. Da bi... Moče ni bolj optimalno, je fajn, da sam bobne igraš. In pri narodni muziki, če polka igraš, je fajn, da sam polka igraš, pa ne rabiš toliko pet, ki jih pol lahko bolj... Ampak ne glede na to, ti gre fantastično petje in igranje kitare, kar pa si bomo lahko v bistvu pogledali v naslednjem kratkem posnetku. Well, my baby and me, we went out late Saturday night. I had my hair pie high and my babe just looked so right. Well, pick you up one day, we gotta get you on my two. But mama, I don't know what I got, it's all for you. Well, that's alright, cause we're looking as good as can be. We're gonna rock this town, rock it inside out. Shout. Well, let's rock, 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 man, rock. We're gonna rock till we pop. We're gonna roll till we drop. We're gonna rock this town. We're gonna rock it inside out. Bi nam lahko predstavil malo pesem, ki si jo ravno kar, ki smo ravno kar lahko slišali. A ja, no, že če lahko povem, to je komar Rock This Town. To so igrali The Stray Cats. Brian Setcher, ko je tudi en kitarist, ko mi je zelo... on je sicer pol, ne vem, kar nekaj Grammy dobil, ki je svoj big band tudi ustvaril, ne. In to je bilo takrat zelo fajn. Rockabilly big band glasbo. In glavno, v bistvu glavnem letos imamo z big band, Slovenske Bistrice imamo koncert in bom glih tako mat z big bandom pel. Fantastično. Ja. Se pravi, premierno, samo na Music Max z gosti. Ja, odlično. Če se vrnemo, bom rekel spet malo nazaj, bom rekel, tvoje korenine, narodna zabavna glasba so nekako tvoje korenine, ne? Igor in Zlati zvoki oziroma znani tudi kot Igor und seine Oberkrainer. Ste zelo, zelo uspešen slovenski band, koncertirate ne samo v Sloveniji, pač pa tudi širom Avstrije, verjetno Nemčije, Švice, ne? Tako. Trikrat smo bili v Kanadi, pa v Ameriki, v Grči, tak da. Fantastično. Se pravi, tam je tvoja naloga trenutno igranje narodno-zabavne kitare, pa bi za nekoga, kot sem jaz recimo, ne? Jaz sem čist zrastel gor, bom rekel, z rock'n'rollom, ne? Pa ne znam igrati narodno-zabavne kitare. Kaj bi rekel, da je, bom rekel,
največji izziv pri igranju narodno-zabavne kitare, ker ni tako enostavno, kot vsi mislijo, ne? Jaz sem že probal enkrat, pa to niti približno ne zveni tako, kot bi moglo. Ja, najbolj enostavno, no, če gledamo Leo Ponikva, ne? Ja. On je Django Reinhardt ogromno poslušal. Uh-huh. Ta gypsy. Tako, ja. Jazz. In dejansko tam je komping. Čak, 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 čak. In to je zdaj polka. Čak, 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 čak. Bi lahko to pokazali na kitari, mogoče? Kar? Pa lahko, bom kar. No, vzamemo to. Ne, zdaj, če vzamemo ta komping, ne, ne vem, imamo. Zdaj pa polka. Ne? Druga, malo bolj glasna, pa prva manj. Uh-huh. Pa da je isto, da ni. Ja. Ne? To je nekako ta najbolj osnovni ritem, ko je. Uh-huh. Pa iz tega vse izhaja pol. Fantastično, se pravi. V bistvu je kitara, ne, v narodno-zabavni glasbi, skor toliko ritem inštrument kot bobni v kakšni rokovski. V bistvu si bobnar, ja, ki imaš figure za igrat. Akordi so pa jazzovskih konec koncev. Ja, skor, mislim, ne? No, dobro, so bolj osnovne dure, ampak ti lahko dosti pomagaš tako, tako bobnar. Ti biri pa, ne, ne imaš. Ne vem, naprimer. Razumem, ja, tak, razumem. Taka strisa potem tudi dela, da malo pomagaš. Se pravi, kaj bi bil tvoj nasvet za nekega nadobudnega mladega kitarista, ki si želi igrati narodno zabavno kitaro? Avsenika naj posluša. Čim več? Pa Slak. Pa Alpski. Se pravi, tu Holy Grail bomo rekli narodno zabavne glasbe. Ne? Ja, tam se to vse nekako začelo, pa so vsi svoje pač zvrst, način igranja so obvladali to. Se še bom rekel, dan danes v, je narodno zabavna glasba, bom rekel, toliko tradicionalna, se še vedno dan danes dogajajo, bom rekel, kakšne inovacije na področju igranja z kitaro. Ja, mislim, danes je malo bolj na pop, uh-huh. Tudi kaj se tiče viže, pa to, plus to, da je še malo vpliv, Avstrijci imajo bolj malo drugače igrajo in uh-huh. To malo vpliva, mladina ima to rad. Uh-huh. Kako pa Avstrijci igrajo? Ja, pač drugač. Pa je tudi, jer oni so bolj na plehi, pa ne pojejo tulk, pa bolj trdo, pa kratke, uh-huh. Pa sam, jaz sem v bistvu tak, so eni, ko so tradicionalni, kar se tiče narodno muziko, pa ja, pa to je preveč moderno, bla, bla, bla. Meni se zdi, da je to super, da mladina igra to glasbo, tudi če je malo bolj moderno. Še zmeraj bojo te klasike špilali, uh-huh. Ki jaz probam gledati tako pop glasba. Zdaj, tako eni razmišljajo, bi mogli rock bandi sam od Rolling Stones pa Beatles pol komade igrati. Ne? Ja, ja. Mi smo fejst vezani na Avsenika pa to. Uh-huh. Vsi hočemo to vse igrati. In, ne? Pop glasba ni danes, če poslušaš pop glasba, je čist drugače, kaj je bilo tam 6. leta ali pa začetek rock'n'rolla, ta mm-hmm. Chuck Berry pa to, ne. Narodna muzika pa v bistvu zasedba bolj kaj ne isto, ali je Frajtonec, trio, ali je kvintet. Mm-hmm. Sam da je zdaj bolj moderno, pa da so fajn oblečeni, pa kavbojke pa to. Jaz, ko sem prišel v Sloveniji, je veliko hrvaških bendov so igrali tu pri nas, uh-huh. Se še zdaj. Sam vem, ko sem bil tam v Čateške Toplica, pa to, pa Ritmo Loko, Magazin, pa to. Danes pa veliko slovenski bendi igrajo po lokali. Pa je Frajtoneca ali pa Klavirska, pač kvintet. In to se mi zdi vredo. Čeprav trendi se pač ne mora biti stalno muziko isto. Uh-huh. Enako. Mogoče bo čez 5 let, bo spet uno, tako je bilo nazaj, ne. Tako se v pop glasbi se vrne, aha. Zdaj, 80-ta se ja, skozi prerojevali. Tako, bistu, ali pa zdaj, aha, zdaj pa imamo bobne, klavir, akustično, kitaro, bas pa vokal. Mm. Je še, bo še zmeraj to, ne. Bo pa kaj
tako kako izven serijsko, ne, ali pa bo neko popularno. Big band glasba je tudi Harry Connick Jr. tam 80-ih leti je bilo spet popularna glasba, pa ista kot takrat. Pa Michael Bublé, pa ta Brian Setzer. Tako da jaz mislim, da je vse, vse je to dobro, da mi slovensko glasbo čim več igramo. Zdaj, če zvrst, če je preveč pop za tebe, pa ne rabiš poslušati to. Ja, ja, ja. Ampak jaz podpiram to, da bendi neka svojega dela, pa probaj neka svojega, neka kopira to, kaj že... Pa slovenska besedila, definitivno. Zdaj, je pa treba te osnove, kaj so avsi neki, to, kaj se neko, da je treba to poslušati, ker tam način, pa to je fajn, da vzameš. Isto so pravila, če v big bandu igraš, moraš swingat, tak se swinga, tak se to igra, pa to in zdaj to prenesti v to glasbo, kaj zdaj delaš. In tak jaz nekako tako, se pravi, to. Če bi to tak, bom rekel nekako povezali, tako, ko začneš z matematiko, začneš z 1 plus 1 je 2, tak moraš pri fundamentu tudi začeti, če hočeš neko glasbeno zvrst tudi dalje peljati ali pa narediti bolj modernejšo po svoje, moraš iti sam, bom rekel, na sam začetek, kjer se je vse skup začelo, vse v končni fazi tudi rock and roll začne z bluzom, recimo, ne. Tak da, ja, definitivno cool. Naslednji posnetek, ki si ga bomo gledali, bo narodno zabavni, ne. Igral pa boš eno zelo kulsko kitaro, v bistvu. Sem že videl, ampak še ne, da bi pisalo gor Mike. A ja, ja, to mi je pač ton kitara, ne. In Tomaš mi je malo to še malo, te dodatke, lepa Tomaš Šenko mi je to in rekel, pa bom malo napisal, da pisal Mike, pa to se rekel, je super, vredo. Zelo super kitara, zdaj ta elektronika, ko imam, je ta ton, magnet, pa še pijeco. Mi nadil in imam zdaj pač ta kombinacija in zelo fajn to dela. Dajmo si pogledati. No, evo, zdaj sem malo zvado, ker ta vikend smo v Avstriji, pa bo treba veliko polke igrati. Fantastično. V bistvu, tudi prej malo si mi omenil vmes, da letos praznujete celo eno okroglo, zelo lepo obletnico. Tako, ne? 30 let. Samo, ja. 30 let je kar dolga doba, ne? Jaz sem pa 23 let zraven. 23 let zraven, v bistvu. In zgodba se piše, zagotovo še dalje. Ne? Ob tej obletnici pripravljate tudi kak koncert? Ja, par koncertov smo že imeli, tako da imamo več koncertov bomo imeli po celi Sloveniji, pa tudi v tujini. Enkrat smo že tudi bili v Avstriji, pa v Nemčiji bomo tudi imeli. Pripravljamo tudi en koncert tam na Studencu, malo večje bo je eni par gosta, ne? Mogoče še ne mogli da ven, koliko pa kaj, ampak tam bo malo večja zadeva. In ja. Veseli me, da si aktiven, da se dogaja. Bom pa rekel takole, ker smo vseeno glasbena trgovina in ker zagotovo naši gledalci tudi zanima, ne. Danes smo en kup enih inštrumentov imeli možnost videti, no. Pa še več se jih skriva v tvojem arsenalu. Bi nam jih lahko povedal par tvojih najljubših Ki jih imaš v bistvu, ne? Nekaj smo jih seveda videli, Fender malo, ne? Furh, pol tudi ton kitara. Ja, v bistvu vsak inštrument da ima nek svoj karakter, pa neke, ne, in imam par inštrumentov, ko se mi mogoče najbolj, ko mi je prva električna kitara, ko mi je Alto kupaj, pa ta Gibson Les Paul Deluxe, 77-letnik, to bo mogoče tako bolj za doma. Enkrat sem ga voda imel. Na začetku sem pa vse na to igral. Narodno muziko in pač, ko sem bil 16 let star, to sem imel. Eno Fendercu imam tudi staro, ko me je Ata kupo. Pač je japonska, 87-letnik, ko mi je tudi malo... To so pač inštrumente, ko imaš... Skoraj že za v muzej. Ja, mislim, ja. Kot pa za naturo, ne? In... No, in...
Tale spolje je tudi nek specifičen zvok, Stratocaster sem imel, vzemem pa drugo, Telecaster sem si tudi nekaj želel, med pa sem se pač... Zdaj, v vdaji v petek zvečer, ta je največkrat vidimo, bom rekel, ali z akustično furhitaro, ali z ton, s tonom, ja. Ali pa z Fender, Stratocaster, Telecaster. Telecaster, ja. No, sem pa zdaj parkrat tudi na 12-strunsko kitaro. Mm-hmm. Enkrat smo rabili, pa je Bogdan bil tukaj prijazen, da je rekel, no, da si lahko sposodim. Sem pol so pa naši, ta Miha Goršeko dela, ko klavetur igra, pa aranžmaj dela, pa je Martine Juharta poklical, rekel, čuj, ga majke še malo na 12-strunsko. In rekel, da maja, pa sem rekel, pom pa imel. Se je odločil tudi za njo, si jo kupil pri nas. Tako, ne? Tako. Lagova, menda, ne? Lagova 12 strunka, upam, da ti dobro služi. Super. Glej, ogromno vsega smo danes izvedli v bistvu, ne? Veseli me, da si vzel čas, me pa zanima, kje te lahko vidimo v najbližji prihodnosti, ne? Ne vemo, kdaj točno bo to izšlo, tako da datumsko bomo probali, ne, ampak... Ja, zdaj imamo koncerte po celi Sloveniji letos, pa še v tujini, obletnici, tako, pa mogoče kakšna televizijska snema, oddaja, mogoče še bo kaj... ja, tako da, mislim vse, Facebook je pa vse to in to veliko stvari se prek Facebooka se lahko izve. Kje te lahko najdejo? Se pravi, Facebook, imaš svojo Facebook stran? Kot osebno, sam pač nimam zdaj, drugače sem pa tu pri Slovenski Bistrici, Črešnjevec, blizi Furčja, tam, ko so musko dogaja. Preveč pa ne bomo izdali. Ne. Ampak tu se namreč dela dobra glasba, tu je dobra glasba, doma bomo rekli, ne? Tako. Jaz bi se ti najlepše zahvalil, da si nas tako toplo sprejel v praktično tvoj studio in nas potrebil tudi za odlično kavo. Hvala za vabilo. Z veseljem. Ravno prej, ko si omenil 12 strunko, ne, pa vem, da je specifika. Ne, vedno imaš za 6 strunske kitare, za električne kitare, oh in ah strun, 12 strunka pa ni tako pogosta kitara. Ne, in ker to pač vemo, v Music Maxu tudi smo se odločili, da jaz danes v bistvu sem prinesel sabo za tvojo 12 strunko en set. Ja, super, hvala lepa. Sem slišal tudi, da ti ta debelina ostreza, malo smo se pogovarjali, ne? Ja, tako da imam delo za eno uro. Tako, Ernie Bar, Earthwood, naj ti dobro služijo, ne? Super, 2x6 strun. Ja. In, Mike, jaz se ti najlepše zahvaljujem. Hvala. In se še zagotovo vidimo in slišimo. Vas, gledalce, pa vabim, da nas spremljate tudi naslednjič in pa seveda tudi, da morda sami podate kakšno idejo, koga bi še lahko gostili v naši oddaji oziroma podcastu Music Max z gosti in se vidimo in gledamo naslednjič. Adio.